Skladno z določili arbitražnega sporazuma, ki je bil podpisan 4. novembra 2009 v Štokholmu, je predsednik Evropske komisije včeraj predal seznam arbitrov za sestavo arbitražnega sodišča, danes ob enih na tiskovni konferenci, pa ta seznam, če tako odločita slovenska in hrvaška vlada, in to sta storili, tudi sporoči. Slovenska vlada je izbrala za predsednika arbitražnega sodišča znanega francoskega pravnika Gilberta Giona in dva člana arbitraže, Nemca Bruno Simo in Angleža Van Leve. Po pogovoru s hrvaško stranjo je komisija ugotovila, da se tudi Hrvaška strinja s takšno sestavo sodišče. Sodišča zato domnevam, ravno kar predsednik Evropske komisije oziroma pooblaščena oseba seznanja javnost, da omenjene tri kandidate za predsednika in dva člana arbitraže, ki bodo odločali o določitve meme Slovenijo in Hrvaško imamo, ker je Slovenija, prav tako tudi Hrvaška, če smem reči, že določila svojega arbitra. Lahko v bistvu rečem, da so izpolnjeni vsi pogoji za začetek dela arbitražnega tribunala in da gre za nedvomno velik uspeh vseh, ki smo sodelovali v zadnjih letih pri mirni rešitvi vprašanja, ki je skoraj 20 leti z incidenti zaposlovalo obe državi in vznemirjalo širšo regijo in Evropsko unijo.